koliko igralcev se z vstopom v prvo ligo poslavlja, za koga od mladih bo to prehud za lugaj, skratka, koliko igralcev, ki so danes v klubu, bo tvorilo kader v prihodnji sezoni in koliko bo novincev? Približno. Ja. Jaz mislim, da se starejši igralci, se bo vsak sam odločil, kako in kaj, ker je potrebno veliko spoštovanje do njih. Mladi igralci imajo vso možnost, da se dokažejo še naprej. Siguren bomo pa pripeljali 4 do 5 dobrih igralcev, ki ne bojo slabši teka sistem, ampak morajo biti boljši, ker drugače brez veze, da jih pripeljemo. Jaz mislim, da bomo imeli zelo dobro ekipo in bomo naskakovali vrh prve slovenske lige. Vam se razmišlja o kakšnih povratnikih slovenskih nogometaših iz tujine? Razmišlja se, samo vi morate nekaj vedeti, ne, da je to zelo velik finančen zalogaj, pa kdo je sploh na voljo. Tako da te, ki so kdaj igrali za Olimpijo, bi bili zelo dobrodošli. Nažalost je zdaj eden podaljšal pogodbo, tako da bomo mogli mogoče še 2 leta počakati, ampak jaz mislim, da se bo... Ja, jaz mislim, da se bo tudi to slej, ko prej zgodil, da bo kakšen, ki bo imel konc pogodbe v tujini, spet oblekel zelen dres, ker predvsem je to naš ponos. So kakšni igralci zanimivi iz slovenskega prostora, iz drugih klubov? Pa sigurno je par zanimiv, zdaj samo vprašanje, če jih lahko dobiš, ker če so pod pogodbo v drugem klubu, že v slovenski ligi govorijo o milijonih evrov, tako da mi bomo probali tudi zdaj narediti mogoče en manjši scouting, da bomo mlajše igralce že v štartu zagledali, kjer še nimajo take cene, tako da bomo, se pravim, bomo pa sigurno pripeljali 4-5 igralcev iz slovenske lige, pa predvsem zelo na hiter enega, zelo dobrega tujca. Za enega bomo pa verjetno počakali do septembra. Kdo bo trener Olimpije v prvi ligi? Ja, jaz, to so zelo taka vprašanja, dosti težka, ampak jaz mislim, da je naš trener naredil zelo veliko stvar in problem edini, kaj je samo licenca, drugače sploh o teh vprašanjih ne bi pogovarjali. Tako da, bomo zdaj v roku enega meseca videli, kaka bo idealna rešitev, ampak jaz mislim, da bo mogla tudi trenerska organizacija razumeti, da bo klub tisti, ki bo povedal, kdo bo trener, ne oni z licencami, ker če pogledate v Angliji, če pogledate Klinsmana v Nemčiji, ljudje nimajo nobene licence, ampak lastniki, predsedniki, športni direktori povejo, kdo bo trener tega kluba, ki ga oni financirajo ali pa katerega oni člani so. Verjetno se strinjate, da je Olimpija skozi leta izgubljala ugled v tem smislu, da mladim ne pomeni več tazga izziva kot nekoč. Denimo, tudi vi ste, recimo, ko ste prihajali iz Gorenjske Olimpijo, verjetno, ne vem, vam je veliko pomenilo, da se v obleku zelen dres, danes pa temu ni tako. Zakaj ne? Zakaj ne? Zato, ker so ljudje tako grdo naredili z Olimpijo pred 4 leti in Olimpija je izgubila na imidžu zelo veliko, tako da. Ampak jaz mislim, da vsem naša generacija, mogoče par let še za nami, bojo povedali, mogoče tudi tem mlajšem. Zdaj tudi vidimo, koliko otrok je vsak dan pri nas v šoli, tako da. Jaz mislim, da ta Olimpija je samo ena in da je samo svetleča prihodnost pred njo. Kako ta Olimpija dela z mladimi selekcijami? Se kakšna res dobra generacija obeta v ozadju? Posod smo napredovali. In zanima me naslednjo leto, kakšen mladinc se bo že priključil verjetno članom? Siguren, 2, 3, čeprav to še ni naša generacija. Naša generacija je U14, če gledamo od U6 gor. Tako da U14 je, mislim, da je druga, tretja v slovenski ligi. Mladinci, kadeti so bojo napredovali v prvo ligo, tako da. Športno je popoln uspeh, tako da samo čestitajte vsem trenerjem, vsem, tako da Olimpija je na tej pravi poti, kar se športa tiče, kar se postalih stvari tiče pa tudi. In ko sva že pri mladih selekcijah, sva tudi pri pogojih za delo, pred časom se je govorilo o nekem trening centru v Mengšu, potem je vse potihnalo, kako je s tem? Ne, potihnalo ni. Problem Mengša je, da se človek je v našemu izvršnem odboru odločil, da smo pač predragi in ker je to njegova last, smo se pač odločili, da se ne moramo nadaljevati tega sodelovanja in to je za nas zelo žalosten. Predvsem pa mislim, da je škoda tudi za ta objekt tam, ker ta objekt je tam na lepi lokaciji, ampak ne živi. Tako da. Jaz mislim, da bi ga lahko nogometno tudi uživil po drugi strani, ampak
to ni naša stvar. In, v Ljubljani so te travnate površine mal problem, to je res. Stara Olimpija je ugasnila po težo dolgov in roko na srce tudi neurejenega stanja v klubu. Kakšna je v tem pogledu nova Olimpija? A se je v teh štirih letih že mogoče tudi v tej Olimpiji kakšen primanjkljaj pojavil? In zanima me, kako je s klubskimi službami, koliko je zaposlenih in koliko bo potrebno ta klubski ustroj povečati zdaj v prvi ligi? Verjetno so To, koliko je zaposlenih, pa to tukaj nisem ta prav naslov. Direktor je še prej le meni, bi mogli njega vprašati. Ampak vem pa, da je treba pod licenciranje prve lige imeti PR in direktorja. Tako da dva bomo mogli zaposliti zaradi licence. In PR absolutno je prav, da je. Direktor pa tudi verjetno je prav, da finančno vodi, koliko je treba. Kar se pa tiče zdajšnje Olimpije, v športu tako ni nikoli dost denarja. Tako da mi kot športen del, kot ekipa, smo zelo poceni. To, kar mi stanemo, to stane v enem resnem klubu, mogoče en povprečen igralec. Tako da pogon je zelo poceni. Verjetno se bo v prvi ligi čist malo podražil, ne velik, tako da velikih primanjkljajev ne bi smel biti. Edino, kar je ta investicija, kar pa vidite, če ne bi bilo te verjetne investicije, ne bi bilo toliko mladih na teh terenih. Tako da. In tle je trenutno minus v bilanci? Mislim, da so kredit, kar se plačuje, če je zdaj točno, vem, se niti jaz točno, niti nas to ne zanima. Ne. To so ljudje, ki odločajo. Ne. V teh stvareh in zdaj kredit je, ampak kredit ni minus. Ne? Minus je, če ti ne plačuješ. S kakšnim tempom je Olimpija povečevala proračun v teh štirih letih in zanima me, kakšen je letos in koliko se bo povečal, malo so že prej v tem rekla. Povečal se ne bo nič. Spravo, z istim proračunom, kot ste osvojili drugo ligo, ne ste v prvo. Tako, z milijon evrov, ker smo iz trete lige, ker imeli neki primanjkljaj in se je v to šlo v ta proračun, ki je bil za drugo ligo. Tako da ravno pred dnevi je prišel podatek ven uraden za letošnjo sezono, za poprečen proračun v prvi ligi, to je globok pod tem, pod to mejo bote. Ja, ampak naša ekipa pač toliko stane. Sej milijoni je preveč, ampak mi v milijon že računamo in tujca in novih pet igralcev, tako da mi naše pogodbe ne bojo, mislim, pogodbe igralcev ne bojo nič večje, oziroma mogoče malenko sveče, kot so bili danes. In še zmeraj mora biti čast igrati za to Olimpijo. Mi ne bomo plačevali cifr od 4-5 tisoč evrov neto, to, kar plačujejo nekateri v slovenski ligi, razen za tujca. Kdo bo v teh nerožnatih časih zagotovil ta denar? Ponudba je že 14 dni na mizi tujega investitorja in jaz mislim, da Olimpija, upravni odbor se bo mogel zavedati, da če bomo hoteli narediti rezultat, to, kar je čast Olimpije, to, kar Olimpija more biti, ni dost, da je šesta, sedma, ampak za vrh slovenske lige, bo mogla sprejeti to ponudbo in ta ponudba je že 14 dni in upravni odbor se bo mogel zelo hitro odločiti, kako in kaj. Slova bolj konkretna? Z kako številko gre ali pa iz kje prihaja ta? Številka je to, da za 4 leta zagotovi milijon evrov na sezono normalnega poslovanja in to je čist taka normalna cifra, ni neka bolana cifra, tako da jaz mislim, da je to čist zadost. Ob tem, da bojo časi kaj čemu še boljše, se je slabška zdaj verjeten, kar se sponzorske denare tiče, ne more biti. V imenu ne morajo reči? Ne, v imenu bojo povedali takrat tisti, ki bojo potrdili ali pa ne, ampak so bili kontakti z gospodom Mandaričem? So bili, a ne, sej, to pri nas je zelo težko kaj skriti, ne, tako da se pravim, človek, ki je iz nogometnega sveta, siguren je interesanten za našo zgodbo. Ampak to ni ista oseba, kako je zdaj? Tega jaz nisem rekel, to lahko vi sami ocenite, a je ali ni.